Spoštovane kolegice in kolegi, dosti krat se obračate na nas glede tega, da ne prijemate ali ne morete pošiljati pošte na listo ravnatelj.si. Naj na kratko razložim, kako to izgleda in kje bi lahko bile težave. Torej, recimo, da imate več naslovov, poštnih naslovov, recimo en je na Arnesu, en je na Gmailu, en je pa šolski naslov. Lahko jih imate še celo več. No, in se zgodi, da nočete upravljati s tolikimi naslovi in si vse skupaj preusmerite na en naslov, recimo na Gmailov naslov. No, potem pa na listo ravnateljev, ravnatelj.si, sporočite nek naslov. Recimo, da ste sporočili naslov, ki je šolski. No, in ta lista ravnatelj.si prepoznava ta vaš šolski naslov. Torej, to je ok. No, in kaj se zgodi, ko dobite pošto iz liste ravnatelj.si? Ta pošta pride na vaš šolski naslov in se tam tudi nahaja, na kar vi odgovorite iz tega šolskega naslova na listo ravnatelj.si. Skratka, ni nobenega problema. Ampak, ker ste preusmerili vašo pošto iz šolskega naslova na Gmail in tam odgovorite, bo iz Gmail naslova šlo nazaj. To pa ni povezano z listo ravnatelj.si, zato bo administrator portala ravnatelj.si dobil obvestilo, da hoče nekdo, ki ni na listi, dostopati do liste in vam bo sporočilo, da čaka pri administratorju. Ravno tako je, kot tudi če bi pisali iz naslova recimo guest Arnes, ne bi prišlo na listo ravnatelj.si. Tako da najprej si poglejte, kako imate na vaših računalnikih urejene prepošiljanja in mislim, da se bo dalo to vse lepo rešiti. Hvala lepa.